Ok, imamo naprej. Miha je na mentorskem sestanku vidno utrujen z globokimi podočnjaki. Čeprav je njegovo podjetje uspešno, prihodnost vidi precej sivo, saj je v stalnih prepirih s svojim partnerjem v podjetju. Večkrat omeni, da bi najraje vse skupaj prodal in v življenju počel kaj drugega. Kdo je že srečal Mihata? Jaz bi mu rekel, da od 100 idej, ki jih je, mogoče ena uspe. Tako da, če hoče poskusiti, vse mogoče mu bo uspelo. Ta je lažja. Kdo od nas pa ni bil Miha? Naj dvigne roko tisti. Tako da ja. Ampak kaj svetovati takmu človeku? No? Saj tak človek, ali gre za tale problem ali pa kak drugačen problem, sam največkrat rabi en temeljit pogovor, v katerem pogledata, kaj je sploh vzrok najprej podočnjakov, pa stanja v podjetju, da prideta skupaj do nečesa, do problema, do izvora. Ja, ampak koliko pa tukaj mi posegamo že na ono področje, se pravi, tiskaj Maja zadnjič komentirala, da nismo terapevti v resnici, da ne delaš tega. Ne, sej, niti nisem mislil, da bi mu nekaj svetoval. To sem hotel reči, da dostakrat pomaga, že samo to, da spregovori z njim za 1 uro. Greš na pier, pa se iskreno pomenta, če ti toliko zaupa. A spet greš na pier, a si že na jadranju, Aleš? Aha, nisem na jadranju. Jaz ne maram jadranje. Jaz sem prizemljen 5 metrov od morja. Dovolj je. Ne, mislim tukaj, jaz sem bila zadnjič zelo vocal do tega, da pač tako veliki izmed nas nima pač skillseta in znanja, da se ukvarjaš pač tako z nekimi psihološkimi travmami od ljudi, zaradi tega, ker pač tako, kaj bi bilo pa, če kdo naredi samomor? O moj bog, spet pretiravam, spet dramatiziram, ampak poglejmo vedno najhujši možni scenarij. Kaj meni tukaj ful ključna razlika je, koliko časa se to dogaja. Zaradi tega, ker eni ljudje imajo enostavno cikle in se pač na vsake toliko časa malo burnoutajo in pol, če grejo na kakšen road trip, a pa pač se z motorjem voziti, a pa karkoli že radi počnejo, lahko v sebi še najdejo pač, veš, tisto moč, da nadaljujejo oziroma pač vidijo kakšno drugo stvar. Kakor je prej rekel, ne spomnim se kdo, kaj je primaren razlog problema. Ta druga stvar pa definitivno pač nobene odločitve čez noč. Pač tudi njim moraš pomagati, da se reparirajo, da dobijo pač tako ta širši pogled, kaj najlažje delati svoje frustracije na nekoga stresati, ki pač je s tabo, ampak ni 100% s tabo. In ti nikoli ne veš, kaj se v resnici totalno dogaja. In tukaj, mislim, vloga tega, koliko ti lahko to zveš, je verjetno odvisna od posameznika. Ampak ja, pač to, kar se meni ful velikrat že naredilo pri teh apokaliptičnih scenarijih, o moj bog, jutri se bo kar vse sesul, pa take zadeve je, v redu je, bomo mi to prespali, pa se dajmo jutri, pa na naslednji teden še enkrat pogovoriti, če pa pač problem obstraja, ga pa takrat ne slediš. Še kakšen pogled na tole? To je zelo tipično. To sem sam hotel dodati, ko je zdaj Maja tudi govorila. Vzrok podočnjakov je lahko zelo različen. Lahko je Miha glih pred kratkim dobil otroka in ne spi. In mu lahko jaz, ko nisem noben strokovnjak, ampak sem pa foter 3 otroka, mu lahko pač svetujem, kako se s tem spopremati. To sem hotel reči, da priti do vzroka, kaj je vzrok za podočnjake, naprimer. In enako, kaj je vzrok prepira s partnerjem v podjetju. Vse teh vzrokov je milijona. Da bolj iz izkušenj, da mu svetuješ, nikakor pa ne kot psiholog. Jaz mislim, da je tle ključnega pomena to, da v bistvu proba takrat v taki fazi mentor spraviti tega podjetnika v ta helikopter, ker je drugač ne bi bil mentor. Se pravi, da ga poskušaš pač na neki točki dvigati na višji nivo, da reči, da se ni vse tako hudo. Če je sploh karkoli zadnji težko, tako kot je rekel Aleš, se lahko je, ne vem, se ga napil prejšnji večer, pa je zato, pa ima zato podočnjake. Ja, drži. Ja, seveda. Še jaz bi dodal vašim zgodbam ene moje izkušnje. Kar nekaj sem jih imel v življenju z podobne tudi sam.
Gre za to, da dejansko največkrat pride do konflikta, ko imata ustanovitelja ali pa več njih različen pogled na vizijo razvoja podjetja. No in potem iz mojih izkušenj lahko rečem, da eden od njiju ali njih je vedno špekulant v tej zgodbi, v tem konfliktu. Ne? Eden je good guy ali pa good lady, ne? Drug je pa špekulira. Zakaj špekulira? Ker pogosto nekdo vpliva nanj, zdaj ti to naredi, ti pet ven, bova midva to posebej naredila, to tehnologijo in tako naprej. No. Jaz mislim, če smo mentori slučajno, da se znajdemo v takšni zgodbi, bi rekel, mimo grede vsi vemo, da je to najpogostejši razlog za razpad uspešnih potencialnih startupov, ne? Vsaj v svetu, no, in je dobro pač, da se postavimo, oziroma če nam dovolijo, da se postavimo v vlogo mediatorja. V vlogi mediatorja pač poznamo principe, ne, in tam moramo mi dokazati z konkretnimi podatki, na čigavi strani je več argumentov pri razvoju, recimo temu, intelektualne lastnine produkta. To se da dokazati in vedno je potem mediator tisti, ki reče, Jože, recimo, da je Miha pa Jože, ne rečemo Jože, oprosti, ampak Miha ima tukaj prvič več stroškov, ne, ki so dokazljivi, zato tudi svetujemo mladim, da naj karkoli razvijajo, naj dajo v Mendayse, poskušajo prikazati stroške, kajti takrat, ko se skregajo in potencialno gredo ustanavljanje novih startupov, je smiselno, da imajo čiste račune. Ne? In recimo, jaz imam trenutno en primer, kjer sem mentor podjetju, kjer so fantje 1 leto razvijali produkt, tehnologijo brez enega papirja. Nimajo popolnoma nič na papirju. Mislim, to je žalostno, ne? Ker enkrat, ko pride tudi potencialni kupec, ki bi rad kupil to tehnologijo, kaj jim boste ponudili, ne? Tako da za moje pojme je treba držati s tistim, ki ima dolgoročno vizijo, bi rekel, razvoj tiste tehnologije, produkta, ne pa tistemu, ki špekulira, ki bi rad na kratek rok čim več zaslužil, ker slučajno, ne vem, govorim na pamet, njegova punca, partnerka vpliva nanj, ne, naj čim prej nekaj zasluži. Ne. To je moj pogled. Ja, okay. A lahko še jaz nekaj? Seveda, seveda. Ja, meni pa tole klasičen primer, ko je potrebna točka reseta, da se nekdo malo resetira, pa da se ga vrne nazaj, zakaj je on sploh začel v tem podjetju. Zaradi tega, ker meni tole deluje, pač, da bi vse prodal, pa počel nekaj drugega, pač, da je izgubil tisto rdečo nit. Ne? In je pogledati nazaj, da gre čez cilje, da vidi, da mu to sploh ustreza in šele potem kakršnekoli odločitve sprejema. Se strinjam, ne, in jaz eni, kako bi povzel tole, kar je potrebno v tem trenutku, ful smo se še enih dodatnih tem, ki se z vsemi strinjam, ampak ena stvar, ki je potrebna, recimo, saj na prvi trenutek je funkcija stebra, ne, se pravi nekoga, ki daje, ki reče, lej, sej ni vse toliko črno, to, kot ste rekli, prespi, vrni se nazaj na osnovo, daj poglej, na čem gradiš in gremo odkle naprej. Ne. Sej vsi poznate, da biti podjetnik je roller coaster, tudi čustven in tako naprej, smo različni ljudje glede tega, ne? Ampak so vzponi hitri, pa hitri tudi padci. In tlele funkcijo, ki sem jo želel skozi tole izpostaviti, ste se ful še dodatnih stvari dotaknili. Ta funkcija mentorja, ki je v bistvu podobna kot helikopter, samo da malo bolj statična, se pravi, na kogar se lahko naslonaš, od kje pol gradiš naprej. Se pravi, ja.